Pozdravljeni v oddaji Tema tedna. V današnji oddaji smo raziskali, kakšen je odnos do dreves v urbanih okoljih. Drevesa imajo v urbanem okolju več pomembnih funkcij, saj na različne načine koristijo stanju okolja in človeka. Kakovost bivanja in okolja v mestih in naseljih je v veliki meri neposredno povezana s stanjem zelenih površin in drugih odprtih prostorov. Ti pomembno prispevajo tudi k ohranjanju naravnega okolja, zgradbi in oživljanju prostora v naseljih ter zdravju prebivalcev in njihovem kakovostnem preživljanju prostega časa. Drevesa so v človekovem bivalnem okolju stalnica že od nekdaj. V zgodnjih časih organizacije bivanja so si ljudje organizirali prebivališče v bližini dreves in gozdov. Kasneje, ko so naselja postajala bolj načrtovana, pa se je drevesa pričelo saditi bolj načrtno in sicer iz več razlogov. Zaradi tega, ker pomagajo oblikovati prostor, ampak tudi zaradi tega, ker imajo veliko drugih koristnih funkcij. Po eni strani simbolizirajo naravo, človeku simbolizirajo naravo v mestu in to je zelo pomembno za naše dobro počutje. Po drugi strani pa so zelo pomembna tudi za stanje okolja, se pravi za kakovost klime, za kakovost zraka, za prenos onesnaženja, za prenos hrupa. Zdaj v novem času govorimo tudi o varstvu pred velikimi nalivi, za zadrževanje vode, na primer, za hlajenje okolja. In tudi seveda imajo pomembno vlogo v smislu tega, da zagotavljajo kakovost bivanja drugim rastlinam in živalim v mestu. Se pravi, da so zelo ekosistemsko, rečejo gozdarji, kolegi, pomembna. Imajo torej družbene in ekosistemske funkcije. Pogosto se tega, kako pomembne so zelene površine v našem vsakdanjem življenju, zavemo šele, ko jih v našem okolju primanjkuje ali so urejene tako, da ne služijo našim potrebam. Zeleni sistem ima v urbanih okoljih povezovalno funkcijo. Na različne načine pozitivno vplivajo na urbano okolje in počutje ljudi, s tem pa na kvaliteto bivanja v mestu. Da vsakdo izmed nas se v nekem določenem prostoru, v katerem se nahaja, želi počutiti varno in si tudi želi, da je prostor pregleden. Mi kot krajinski arhitekti pa seveda poskušamo oziroma ustvarjamo ta prostor za vsakega posameznika, da mu ustvarimo ta kvaliteten življenjski prostor. In seveda ključni del so pa seveda tudi zelene površine. Zelene površine v urbanih okoljih so predpisane tudi v občinskih prostorskih načrtih oziroma podrobnih občinskih prostorskih načrtih. Namreč oni lahko določajo nek minimum, nek minimalni standard, ki bi ga morali z ureditvami zagotavljati v mestih. Torej največkrat gre za določanje recimo nekega minimuma dreves na parkiriščih, zato da nudijo senco, ali pa včasih tudi kakšnega drevoreda, ki ima neko strukturno funkcijo. Včasih določa občinski prostorski akt tudi velikost dreves, neka najmanjša možna velikost, ki jo je treba zagotoviti pri saditvi. Tako da ja, nekatere stvari določajo tudi prostorski akti, nek minimum. Kot dodaja krajinska arhitektka in članica Zbornice za arhitekturo in prostor, se pri projektiranju rešitev v prostoru in vnašanju zelenega sistema v urbana okolja ne opirajo samo na prostorski akt, ampak se osredotočajo predvsem na to, kakšen prostor urejajo in kakšna bo njegova funkcija. Kako lahko drevesa pripomorejo, tako da kar najbolj lahko izpolnjujejo te svoje funkcije, ki jih imajo na splošno v urbanem okolju, ki so pa zmeraj bolj pomembne. Poleg strukturne oziroma oblikovne funkcije pa drevesa ustvarjajo tudi kakovost in vrednost prostora. Imajo torej tudi ekonomsko funkcijo. Nepremičnine, ki so obkrožene z drevesi ali nudijo razgled na drevesa, imajo višjo vrednost. Enako velja za javne prostore, tisti, ki so zasajeni z drevesi, imajo višjo vrednost od tistih, kjer dreves ni. Odkar se načrtno razvija naselja, se tudi načrtno sadi drevesa. Vodila pri sajenju se s časom
spreminjajo v tem duhu, da če so bile mogoče v zgodnjih naseljih zelo pomembne funkcije oblikovanja, se pravi ustvarjanja podobe, so drevesa podpirala glavne aleje in linije ali pa določala javne prostore v smislu javnih parkov in teh prizorišč, ali pa poudarjale na primer vhode v pomembne stavbe, pa zdaj v novem času, predvsem pod vplivom podnebnih sprememb in spoznanj o izjemni koristnosti dreves tudi za javno zdravje in dobro počutje, zelo ambiciozno sadimo drevesa in v prostorskih aktih, v občine, s tem spodbujajo, da se pravzaprav pri vseh novih gradnjah, pri vseh prenovah javnega prostora, pa tudi v zasebnem odprtem prostoru, zelo ambiciozno gradi. Ko govorimo o tem, da se sadi, ko govorimo o tem, da se sadi ambiciozno, to pomeni, da se skuša posaditi res čim več dreves, čim več dreves, kar je vodilo, danes je eno tako pragmatično vodilo sajenju, ideja, da bi želeli doseči, da je čim večja pokritost urbanega okolja z krošnjami. Pri ambicioznem zasajevanju dreves danes je med strokovnjaki vedno bolj popularen koncept 3-30-300. Iz vsakega stanovanja naj se vidi 3 drevesa, vsaka soseska naj bo vsaj 30% pokrita s krošnjami in 300 metrov je razdalja, ki jo naj ima vsak prebivalec po možnosti do prve površine, zelene, ozelenjene, kjer si bo lahko potem oddahnil, se regeneriral in rekreiral. Jaz bi si želela, da bi bil ta trend bolj opazen. Mogoče ena stvar, ki je malo zaskrbljujoča, da ta drevesa, ki so danes posajena, so posajena v toliko slaba tla v primerjavi s temi, ki so bila sajena recimo 100 let nazaj, da nam nekaj dosti pomaga, tudi če jih še toliko več posadimo, zato ker v teh razmerah zelo težko zrastejo do take dimenzije, kakršna so recimo stara drevesa, recimo 50 ali pa več let stara. Zato v bistvu ta obstoječa stara drevesa je kar pomembno, da jih čim bolj poskušamo zavarovati. Zelene površine v mestih imajo poleg že omenjenih tudi ekološko funkcijo. Drevesa imajo namreč pomembno vlogo pri upravljanju podnebnih tveganj v urbanem okolju. Drevesa, drevesni sestoji in gozdovi skladiščijo ogljik iz zraka, zadržujejo onesnaževalce zraka in padavinsko vodo, blažijo pa tudi temperaturne in druge vremenske ekstreme. Drevesa imajo pomembno funkcijo tudi pri hlajenju prostora in prispevajo k prilagajanju urbanega okolja na podnebne spremembe. In vročinski valovi, te velike temperaturne obremenitve okolja urbanega in ekstremne padavine, in eno in drugo pravzaprav dosti učinkovito oziroma pomembno blažijo drevesa v urbanem okolju, zadržujejo vodo, povzročijo, da bolj počasi odteka, da so manjše nevarnosti poplav, urbanih, in hladijo okolje, da je lažje zdržati te pritiske vročine. Zavedanje o pomenu dreves v urbanem okolju je kompleksno. Poleg oblikovnih in ekoloških lastnosti je ves čas pomemben tudi simbolni pomen drevesa. Ko sem rekla, da je drevo simbol narave, tudi je, ko govorimo o drevesu na trgu, ko govorimo o lipah vaških, ko govorimo o kostanju ob neki cerkvenem zvoniku, govorimo pravzaprav o simbolni vrednosti drevesa. Ne samo o njegovi, bom rekla, likovnosti in oblikovanju prostora, ampak tudi o simbolni vrednosti. In te druge pozitivne lastnosti drevesa, ki so dobro vplivale na počutje in zdravje, so tudi pravzaprav zelo hitro prepoznane. Ne gre za to, da se ne bi ljudje tega zavedali, samo to zavedanje je vedno bolj močno, in vedno bolj so ti argumenti tudi znani široki publiki. Danes se o pomenu dreves dosti, suvereno pogovarjajo tudi ljudje, ki niso strokovnjaki. Ljudje berejo v medijih, spremljajo in te ugotovitve dosegajo široko populacijo. Slovenci smo na primer se dokaj pozno začeli šele preseljevati s podeželja v mesto, kar pomeni, da neka naša zavest do narave same, je v bistvu še vedno dokaj živa, ali kako naj se rečem, smo še vedno zelo povezani z naravo. Če pogledamo na splošno, Slovenija je zelo zelena država. Zdaj, včasih so ljudje bolj
kako bi se temu rekli, so bila drevesa bolj kot neka simbolna, mislim, so jih bolj simbolno so gledali v bistvu na njih, ne. So bili vedno kot nek steber, mi rečemo temu axis mundi, kot neka povezava med zemljo in pa med nebom, kot nek steber sveta. In če pogledamo nazaj samo našo zgodovino, obstajajo različni pregovori, ne? Kot so na primer kdor posadi drevo danes, misli na jutri, a ne? Ali pa zdrav kot dren in podobne, ne? Tako da, ne, se mi zdi, no, da v bistvu, ko danes gledamo na drevesa, je v primerjavi recimo, da s preteklostjo bolj v tej smeri, da jih jemljemo v bistvu kot neke gradnike samega prostora. Kot smo že omenili, se drevesa danes pospešeno sadijo. Na tem mestu pa je vredno omeniti, da je sajenje novih dreves vsekakor pomembno, je pa še bolj pomembno vzdrževanje rastočih in odraslih dreves v urbanem okolju. In hkrati ta politika ali pa ta pristop seveda tudi veliko pozornost posveča obstoječim drevesom. Zato tudi vedno bolj pozorno in ambiciozno varujemo obstoječa drevesa, ne? Ker vemo, da so tako zelo pomembna in ker vemo, da nova saditev bo prinesla koristi šele s časom, a ne? Ne takoj, ko posadimo drevo, a ne? Evropska unija si prizadeva podvojiti stopnjo širjenja gozdov v Evropski uniji, zato bo v okviru vse evropske pobude do leta 2030 posadila 3 milijarde dreves. To je del skupnih prizadevanj za okrepitev gozdov v Evropski uniji in za boj proti podnebnim spremembam. Gre za pobudo Evropske komisije državam članicam. Da vsaka v skladu s svojimi značilnostmi okolja to naredi. Ta pobuda se nanaša na drevesa v gozdovih, v kulturni, agrarni krajini in v urbanem okolju. Se pravi, za cel spekter, za celotni fond dreves gre, a ne? Drevesa imajo te pozitivne značilnosti oziroma pozitiven vpliv na blaženje, a ne? Se pravi, na zmanjšanje ogljičnega odtisa povsod, kjer rastejo, se pravi, ne glede na tipologijo prostora, in države članice pravzaprav same presojajo, a ne, kje bodo zdaj nekako prispevale k temu cilju. Ampak ta cilj, a ne, ta, bom rekla tako, populistično zastavljen cilj s to ambiciozno številko je pravzaprav povezan s tem, kar sem že prej rekla, ne, da smo zdaj v fazi teh ambicioznih politik ozelenjevanja, v katerem imajo drevesa pač res glavno vlogo pravzaprav, ne. Eden od ciljev Evropske unije poleg tega števila novih dreves je tudi ta, da bi poskrbeli, da se čim več dreves v gozdovih in drugih okoljih naravno stara, da doživijo zelo visoko starost in da tudi propadejo v tem okolju, saj so tudi procesi propadanja dragoceni procesi predvsem za ohranjanje biotske pestrosti. O tem govori tudi novi zakon o ohranjanju gozdov. In zdaj v tem duhu, ko govorimo o strokovnosti, je mogoče pač vredno tukaj povedati to, no, da so ta posvetovanja in ta ravnanja zdaj tako po eni strani strokovno zelo podprta, a ne, in da tukaj pač v Sloveniji tudi nekako si želimo tega, da bi se to dvignilo. Zaenkrat so zelo velike razlike med občinami, kako se z drevjem ravna. Hkrati pa se sočasno s tem, ko je ozaveščen ta pomen, širijo ta pravila, ne, tako kot ste že prej omenjala, prostorsko načrtovanje, ne, tudi pravila za upravljanje z drevesi se širijo tudi na zasebna drevesa, ne, to ni zdaj, mi ne moremo teh velikih koristi, ki jih poznamo pri drevesih, zagotoviti ljudem, če se zanašamo samo na drevesni fond, ki je v lasti občine, ne. Mi moramo pravila strokovnega upravljanja in nege razširiti, a ne, tudi na drevesa, ki so v zasebni lasti, a ne. In tukaj imajo pač občine veliko težo, a ne, s tem, da na primer eno je, kar predpisujejo, drugo je pa potem, da tudi te svoje predpise spremljajo izvajanje in tudi podpirajo prebivalce v teh nekih dobrih praksah, a ne, da ponujajo podporo strokovno, da usmerjajo, da, ne vem, prebivalcem, ki nimajo sredstev, mogoče pridejo nasproti z enimi podporami, zato da se ohranjajo stara drevesa in podobno, ne. Zakonsko oziroma na državni ravni še ni določenih pravil, pa tudi v veliko občinah ni takih pravil, ki bi regulirala ravnanje z drevesi na zasebnih lastninah.
Občine sicer imajo pravico določiti pravilo, da sekanja dreves brez njihovega dovoljenja ne dovolijo. Na ta način bi se lahko večkrat preprečilo sekanje, ki ni nujno, saj občina vedno lahko ugotovi, da so drevesa tako velikega pomena, na primer za zmanjševanje segrevanja, da je bolje, da se jih ne poseka. Pristojnost za tako pravilo je pri nas na občinski ravni. In občine se niso še ogrele za tako ravnanje, ne. To je sicer dostikrat v prostorskih aktih nekako zapisano, ampak uresničevanje tega, pa ni izvedeno. Mi skratka nimamo uveljavljenih dovoljenj za posek, ki bi bila en tak vmesnik med tem, ko se posameznik odloči svoje drevo posekati in med tem, da ga potem tudi lahko poseka in pod kakšnimi pogoji ga lahko poseka. Kar je neka taka uveljavljena praksa v tujini in mi smo na primer na našem inštitutu v okviru enega programa podnebnega, ki ga izvajamo v mreži za prostor, dali pobudo državi, da se pravzaprav v Sloveniji mogoče pa to lahko reši na državni ravni, ker je število občin izjemno veliko, ker je kadrovska zasedba na občinah tako šibka, da je težko pričakovati, da bomo hitro izenačili strokovnost ravnanja in bi bilo zelo dobrodošlo, če bi to obveznost dovoljenja in to skrb za celoten drevesni fond v urbanem okolju vendarle nekako država predpisala občinam, V želji, da bi prispevali k razvoju dobre prakse upravljanja dreves v urbanem okolju, so v Društvu krajinskih arhitektov Slovenije s podporo podnebnega programa Mreže za prostor v letu 2023 pripravili projekt Mesto dreves. Cilj projekta je bil spodbuditi razvoj in rabo evidence dreves, ki bi služila kot orodje za celovito in povezano upravljanje dreves v urbanem okolju. Pripravili so pregled o občinskih evidencah dreves in uvid v njihovo rabo, izpostavili dobre prakse in oblikovali priporočila za ukrepanje. Cilj projekta bi lahko rekli, da je bil nekako spodbuditi ta razvoj in razmislek o uporabah evidenc tudi poleg evidenc dreves tudi o evidencah o zelenih površinah na splošno. Pa tudi, spodbujanje strokovne razprave o tej temi, razvoj dobre prakse, pa tudi ozaveščanje o pomenu strokovnega načrtovanja in upravljanja zelenih površin in dreves. Projekt izpostavlja vlogo evidenc dreves kot zbirke podatkov o drevesih, ki jih občine potrebujejo za dobro prakso upravljanja dreves. Odsotnost evidenc pomeni tudi odsotnost nekega pregleda nad stanjem v prostoru. Se pravi, upravljanje je lahko potem težavno, lahko je načrtovanje stroškov težavno. Skratka, te informacije o prvinah, recimo o drevesih, o zelenih površinah so zelo pomembne, zato ker če želimo ustvarjati kakovostno bivalno okolje, izboljšati ga, moramo tudi vedeti, kakšno je njegovo stanje danes. V zaključku publikacije v okviru projekta Mesto dreves so izpostavili tudi ključne ugotovitve projekta. Eden izmed njih je, da je pomembno sajenje novih dreves, pomembno pa je tudi vzdrževanje rastočih in odraslih dreves v urbanem okolju, predvsem zato, ker so te mednarodne pobude, pa tudi splošna promocija zasajevanja gre v to smer, da se nekako merilo uspešnosti vlaganja v zelena mesta kaže predvsem po tem novem zasajevanju, manj pozornosti pa je na tem, kar že imamo. Se pravi, zavedamo se, da so okoljske funkcije že odraslih dreves mnogo večje. Zavedamo se tudi, da je krajša življenjska doba teh dreves, ki jih danes sadimo, v primerjavi z življenjsko dobo dreves, ki so že v nekem takem vzpostavljenem stanju, se pravi, ki so že rastoča ali pa odrasla. Pomembna ugotovitev je tudi ta, da so prednosti vzpostavljene evidence velike, saj omogočajo pravilno in pravočasno ukrepanje ter pravilno načrtovanje vzdrževalnih del. Ob tem na pomembno mesto postavljajo tudi izobraževalni vidik tovrstnih evidenc za javnost. Javna evidenca dreves je lahko ključno orodje za komunikacijo z javnostjo, da se lahko ta posvetuje o pravilnem ravnanju. Ena stvar, ki je tudi pri tem pomembna, je, da se komunicira z javnostjo, se pravi, da je
javnost vključena, informirana, čeprav recimo občine v tem vprašalniku, ko smo jih vprašali, danes ne vidijo toliko potenciala, a ne. Je pomembno, da se zaveda, da je s to večjo ozaveščenostjo prebivalstva o tudi ekosistemskih storitvah, a ne, pa o vplivu na mikroklimo in teh funkcijah drevja. Informiranje o teh posegih, kaj se dogaja z drevesi, kako se jih oskrbuje, zakaj se katero drevo poseka, je pač pomembno, da javnost izve. Publikacija je prednostno namenjena predstavnikom občin zadolženim za upravljanje zelenih površin ter odločevalcem, tako na lokalni kot tudi državni ravni. Pridobljene informacije o stanju so izhodišče za strokovno odločanje o ukrepih, potrebnih za namen ohranjanja ali vzpostavitve ustreznega stanja v prihodnosti, torej zdravih, estetskih in varnih dreves. Drevesa so eden najpomembnejših gradnikov zelene infrastrukture v mestih, zato jih je treba skrbno načrtovati in potem z njimi tudi skrbno upravljati, predvsem pa nanje paziti, še posebno, če so stara. Lepo pozdravljeni in se vidimo prihodnji teden ob 18. v oddaji Tema tedna.